Dobro dan, dobro jutro, dobro večer, kadarkoli poslušate in gledate. Danes z mano igralec, akademsko izobražen igralec, žugler, nekoč sestavljal izjemno rad Rubikovo kocko, trenutno ima novo predstavo, mes imamo še redno s pižamo, z nami danes Nik Škrlec, živjo. Živjo. The best. Ta drugič imamo že intervju, ta prvi so ga delala med korono. Ja. Na varnostni razdalji. Točno. In na mrazu. Tu ne bil mraz. Ja. Ni bil, ne spomnim se mogoče. Bil, jaz sem klobuk jemo, ki sem bil, še preveč. A, okej. Okay. Masko, ne, smo li kao, varnost razdalji plus masko. Maske so celo imela. Ja, ti ne, jaz pa, zato sem potem stal 20 metrov stran okay. In postavil kamero gor na štenge, ne, sva se tam menila, sem te jemo prv očega, pa se šel pa dol stati in to vam skusi z profila snema, ga, tako da sem bil malo faraonski. Glej, vse je za nekaj dober, ne, to ne rad govorim. Bistvo pogovora je v osebini, ne, toliko kadrih, ampak se strinjam, kadri tudi morajo biti. Ja, da je lažje za oči. Deva najprej začeti novo predstavoma zdaj. Zdrava pamet. Tako je. Daj mi povej, kaj je o ne, pa naše poškodbe, ne, bova ja, pol. Okay. Recimo, kam se kaj odpravljate v prihodnih tednih in recimo, a imaš kak domač plec tudi, recimo? Domač plac, ja, v bistvu ga nimam, ker je ta predstava v lastni režiji, v lastni produkciji nastala. Smo pa začeli v Krškem, 11. novembra in od takrat naprej smo zdaj nabrali že po mojem mene 12-13 provitev in jih tudi še kar nabiramo po celi Sloveniji. Zdaj ne vem, kdaj točno gre tole ven. V kratkem. Aha, se pravi, ja, no, pol bomo zihar. Jutri smo že v Sežani, to mogoče bo... To še malo prehit, okay. Drugač pa Cerknica, Murska Sobota, Selnica ob Dravi, Trbovlje, potem pa Vrhnika, skratka, vsi termini so na zdrava pamet, pikanet in ogromno jih je. Zato, ker sem pri tej predstavi res hotel, narediti turnejo, pa videti, kaj to pomeni. In tudi turnejo v samo organizaciji. Tako da je to kar velika šola za me, pa veliko teže, kot sem pričakoval. Sama predstava je pa nastajala kot komedija o možganih. Najprej monokomedija, zdaj smo na odru trije. In poskušal sem narediti neko poljudno, znanstveno celoto komedijo, ki hkrati lahko dobi gledalce, ki jih res zanimajo možgani, pa neke teme povezane z njimi, ali pa tudi nekoga, ki je sam radoveden, no? Ki ga pritegnejo stvari, mogoče, ki pritegnejo tudi mene, pa lahko v gledališču dobiš eno drugačno izkušnjo komedije, čez prizmo nevroznanosti možganov, pa v resnici neumnosti, ki jih počnemo. The best. Verjamem, da se darijo tudi, kod je primerno za otrok, glede to, da si včasih vado male sive celice. V bistvu smo to predstavo naredili kot predstavo za odrasle, z zavedanjem, da jo bodo gledali tudi mladi. Nekje ocenili smo eno 12 plus in po zdajšnjih izkušnjah je to kar dobra ocena. Mladi gledalci so navdušeni, še posebej nad enimi malenkostmi v predstavi, ki jih oni vidijo čist drugače, recimo kot odrasli, kar je fascinantno, kako različne starosti gledajo enako stvar popolnoma drugače. Pa tudi ta predstava ima spremljajočo razstavo. To je posebnost tega dogodka, ki smo se ga lotili tako, da bi ustvarjali neko celostno izkušnjo za ljudi. Se pravi, da lahko pridejo v kulturni dom na prizorišče, imajo tam že nekaj, kar jih malo zbudi, pol je predstava, po predstavi pa se spet lahko vrnejo na to razstavo, kjer pridem tudi jaz, se malo pogovorimo, pa tako malo izmenjamo izkušnje, mnenja tudi z drugimi. Del te razstave, naprimer, je kontracikl, to je to kolo, ki se ga ne da voziti, ki smo ga naredili, pa ene naprave, ki smo jih razvili prav za to, za tak test spomina, refleksov, pa ena očala, ki ti svet postavijo na glavo, skratka, en kup stvari, ki ponudijo pa tudi izkušnjo gledalcu o podobnih stvarih, o katerih smo v predstavi govorili ali pa se jih dotikali. Super, se pravi, ljudje lahko pol probajo, recimo, te očale in vržejo kako žuhcu tudi v zreka, ne? Definitivno, pa lomijo se s kontrakolesom, pa cel kup stvari je narejenih za to, da jih vzamejo roke in preizkusijo. Se pravi, izjemna priložnost v bistvu, kar ne baš to stvari napstite tam, da bi bila stalna razstava, ampak nosite sabo na naslednjo prizorišče. Ja, nosimo sabo, kar je kar, kar je super, kar načrtuješ, kar pa moraš to nositi pa malo manj, ker imamo pač ogromno panojo. To smo res naredili tako, da lahko pridemo kamorkoli, ne. Ta razstava je samostoječa, se pravi, ne rabimo nič od prizorišča, da se lahko prilagajamo, tudi modularna je, tako da jo lahko postavimo po različnih prostorih.
Ampak ja, kar pa fizično pomeni, da jo mora vedno nekdo postaviti. Na srečo imam super ekipo s sabo in sem res hvaležen za to, da mi pomagajo to kot mi, ker trenutno ne moram dvigovati stvari, no, zato se počutim kot nek, ne vem, nek čuden menedžer, ki tam stoji in gleda in ne sme več dvigovati, ampak super mi je. No. Odlično, da moraš še malo povedati, ljudi morda ne vejo, kaj se je novembra lani zgodilo. Med treningom, ne? Pred predstavo mislim, da je bilo. Ja, pred predstavo sem se nekaj ogreval in delal na umnosti, med njimi tudi salto nazaj, iz scenografije, ki so eni taki veliki penasti kvadri in ni dobro delati salto nazaj iz teh penastih kvadrov, sem zdaj ugotovil. In ja, pač na neki točki, po neki seriji teh salt je bila zadnja usodna v smislu, da sem v zraku pol se nekako obstal, se ustrašil nečesa, ker sem imel malo manj višine in sem preletel tako plosko na tla. To je pa pol posledično me pahnil nezavest in malo, ja, me malo pretreslo. Pol sem še odigral predstavo, ker se je zdelo, da je vse ok, čeprav me je med predstavo ven metalo tako, kot me še nikoli ni. Kar zgodil se, sem čisto ostal brez recimo teksta in vsega in sem moral prav na telefon pogledati, kar se mi v življenju še ni zgodilo. Potem smo pa ugotovili po predstavi, ker sem je začela lotevati slabost, pa ker sem se družil z obiskovalci, sem kar začel tako švicati, pa bil sem bledka stena, da ja, tudi bruhat sem šel, da sem imel pretres možganov, pa zlomljeno počeno vretence. To smo pol na urgenciji pač ugotovili, ampak na srečo je pa zdaj res vse kar ok in moram reči, da sem jo dobro odnesel. Super šola je bila, prvič v karieri sem bil decembra frej, kar je tudi neki, pa super refleksija. No. V resnici na nek čuden način še eno zanimiv sloj tej vsebini možganov in vsega, ker ves čas govorim o tem v predstavi, no zdaj sem jih pa še pretresel vseb. Ja, super, ne? Super. Mrditi že material za drugi del. Ja, uf, ja. To bi bila pa pol lahko bolj monodrama, pretres in vse okrog njega. To je kar... Ne, zanimiva izkušnja, no res. Dragocena, ampak ne priporočam. No, ampak seveda kot pozitivn človek vedno najdeš kako lepo stvar v vsaki situaciji. Umenil si, da imaš fantastično ekipo, s katero sodeluješ. Kako recimo eni kolegi, ko kar že pišejo pa delajo razstave, so se poslužili teh ljudi pri raznih teatrih, drugi, ko kar delajo bolj v samoprodukciji, pa svoje prijatelje recimo novače, da jim malo pomagajo. Kako pa si ti recimo izbral to tvojo ekipo? Mislim, zdaj govoriva tako, najprej tudi o ustvarjalni ekipi, ki je v bistvu šla iz prejšnjih sodelovanj, pa iz tega, kar sem videl, da kdo kaj počne in sem ga pol dobil zraven. Tukaj je kar razširjena, zato ker so mi tudi pri razstavi pomagali ogromno ljudi, pa pri grafičnem oblikovanju, tako res sem prvič imel tako orang zaledja, scenografija, kostum, muska, da ne govorimo, ne? Luč. No, potem pa se je tekom tega procesa ja, začelo pojaviti vprašanje, okay, kdo je lahko zdaj tehnična ekipa in spet sem šel iz prejšnjih izkušenj, pa malo iz poznanstev, pa preveril, koga zanima in jih potem v bistvu povabil k sodelovanju, tako da moram reči, da smo sestavili super ekipo. No. To je kar pomemben del. Veliko časa si skupaj na poti, ekipa mora biti dobra, mora biti neka dobra energija v njej, zato da se to čuti tudi na predstavi, no? Da ni ta, tudi to razstavo in vse smo oblikovali zato, da bi tudi za nas to bila dobra izkušnja. Ne? Velikrat se zgodi, da so sploh te mono zadeve take, da ti se pač pelješ v avto nekam in bolj prideš v eno garderobo, bolj ali manj opremljeno, bolj ali manj toplo, pogreš na odr in pogreš nazaj v to garderobo in v avto in to je to. Ne? Mi smo hodili tle narediti malo drugačen dogodek. No? In res, sem zaenkrat zelo, zelo zadovoljen z njim. Pa ti zdaj, mislim, si tukaj dobro že ukreval, da imaš dosti energije, ker vemo, da že predstava je človeka izmuči kaj še ne pa pol druženje. Ja, v bistvu dve okrevanji sta tukaj. Eno je po pretresu, eno je pa vretence. Ne? Zdaj vretence je, pač, zdaj bom delal vaje za hrba čakar nekaj časa in sej sem piflar v tem, pa jim z veseljem delu. To je pač zdaj, moram paziti na hrbet, zato imam zdaj tudi dva nova sodelavca še v predstavi prav. Inan Svendo s vami, pa Mojca Špik sta zdaj še gibalca zraven. V bistvu smo zdaj trije na odru, so ustvarjamo to materijo in je super. Tako da ona dva sta me tudi razbremenila v prvi fazi dejansko fizičnih bremen. Glava je pa ok. Glava je pa kar nekaj časa, sicer sem rabil, da sem se sestavil, še vedno se mi občasno malo vrti, ampak v zbranosti pa
mi je ta oddih na nek čuden način še boljš del. Pač en tak, imel sem, zato to sem tudi že večkrat povedal, ampak je res nekaj tako ostal z mano. Zaradi pretresov se moraš na začetku izogibati tudi zaslonom. Jaz sem imel prvič tak absolutni digitalni post. To pomeni, spet, jaz sem v tem piflar, če mi nekdo reče, to moraš delati in če je to nekdo, ki ga spoštujem, pa razumem, da ve, kaj govori, pač to naredil. Ne? In še ko je Elena gledala televizijo, pa sem šel in televizijo, sem tako šel, da, da ne bi pogledal zaslon. Ne? Telefonov nič, tablice nič, računalnik nič in to je bilo, no, telefon sem rabil v prvih dneh za nujne te odpovedi pa komunikacijo. To je bilo res dobro. No? To je na začetku težko, ker sem videl, da sem zasvojen dejansko s telefonom, z računalnikom. Potem pa, wow, pač nabavil sem si zvezke, tako po ne vem koliko časa sem ne na tablico pisal na zvezek, pa sem pač izkoristil vse ta čas za kar neke brainstorme, kar neka zapisovanja in to mi je dal energijo, po mojem. No? Morbiti bi pa te zapisi lahko kot osnutek za dva pikariča. Ja, čeprav bi rad zdaj to zdravo pamet malo odigral, rad bi dal tako malo za leta. Tako da me prav zanima. No? Trenutno so, res imamo srečo in s publiko, z veseljem nas prihajajo gledati, dvorane so polne, odzivi so dobri, tako da upam, da imam recimo do konca leta še kar dela z zdravo pametjo. Odlično, odlično. Ne smem, mislim, seveda tisti, ko ste gledali prvi intervju, pa je se nekaj vsi poznamo, ne gre se upi, to si imel več kot 100 ponovitev. Ja. Torej, predstavo zdaj še igraš? Ne, ravno ugasnil sem jo, prvič zato, ker sem jo igral če dalje bolj redko in to pač ni dobro, no, za predstavo. Posebno ne čutiš, ne boš več tako pol isto. Veš, za vsako predstavo znova je pol treba, ne vem, 5 dni, da jo obnovim in to je ful enega stresa in pol ta stres se nalaga v meni, pa tudi malo zamerim predstavi pol to. In škoda, brez veze, raje jo ugasnem takrat, ko je bila na vrhuncu še, pa ko je vse bilo super. In je tam zdrava pamet v resnici kot ena taka dvojka, ne gre vse upija, sam da je bolj široka predstava. Ravno s tem namenom sem jo naredil. Pi je bil v eni specifični zgodbi, zdrava pamet je pa zdaj v eni širšem konceptu v možganu. In ja, je nadaljevanje, čeprav mislim, da v tem smislu tudi ni bila narejena, recimo ne gre vse upi, sem igral za šole. Ogromno tudi, ne? Zdravo pamet bom igral za srednje šole, osnovne pa verjetno malo manj. Tako da bomo videli, kako bo številom ponovitev, ampak zdaj sem se odločil, da mi je ful bolj pomembna kvaliteta ponovitev, pravi to, kakšne so, kakšen je publika, kakšen sem jaz na drugi strani, ker to nam vsem da pač pol ful lepo vračilo, no? Ne samo energije, tudi nekih izkušenj pa utrjevanja stvari, plus, kar je pa dejstvo, predstava, po mojem, se res dobro razigra pa postavi takrat, ko jo igraš v različnih okoljih. Ne? Recimo, ko jo igram v polni Linhartovi, je to bilo tako, pač, tako, kot če bi dal vse na, ne vem, na 10-kratnik, pač v energiji in vsema. Ne? Polje pa, ne vem, kje sem jaz zdaj najmanjšo ponovitev, kaj pa vem. V kakih majhni dvorani, ne vem, v Stičnik pa se ni bila tako majhna, no? 150 ljudi je bilo v tisti dvorani, ki je čudovita, nabitih noter. Je pa to čist drugačno meso in kad dobiš ta različen feedback, se mi zdi, da šele predstava postaja trdna, pa se nekako kristalizira. Tako da bi jo rad skozi obrusim, no. Zato sem tudi delil nekaj, kjer bi bil sam v osnovi, da imam manevr, da jo obrnem na glavo, če je treba in ene stvari kar prebračamo. Super, super. Ko pa še vmes imamo pa še predstavo z Boštarjem Gorencem Pižamo, Reformatorji. A o tem nismo neče na zadnji govorili, a je še ni bilo? Ne, to je še ni bilo, je bilo še na začetek korone. A, super. Mislim, super, da nismo omenili. Ja, Reformatorji na odru pa igrava spričamo. A, še živijo, še živijo. Ja, pa to bo živelo do penzije naj, ne? O, lično. Zato, ker je, to je pa res nek tak spet čudovita zgodba tega, kako so vse ene stvari kar poklople. V bistvu je Žiga Kum po Krškem, pa potem Zavod Škratelc, pa Cankarjev dom so se sestavili. In pol posledičo tudi najo z Boštjanom. Tako Boštjan je pisal ta tekst, vmes so ga že kar delala, pa tako je bil malo work in progress, ki so to oblikovala. In naredila nekaj, kar se mi zdi, da ima tri ključne stvari za to, če hočeš imeti v redu mladinsko predstavo. In sicer, predstava je, ima zelo lep odziv pri
mladi publiki, se pravi, jo radi gledajo in se ful odzivajo. Predstava je všeč učiteljem in učiteljicam in predstavo mi dva zelo rada igrava. Če so te tri stvari, po mojem, ne moreš zgrešiti, mislim, je predstava užitek. In to sva zdaj odigrala, že ne vem, po mojem 50 plus krat, ker ponovati jo igrava dvakrat na dan, dvakrat do povdne, ponovati v blokih in res, Boštjano mi je užitek igrati. No. Hiter je, podajava si kaj, govoriva brez, da bi uporabljala besede, sporozumevava se hitro, kdo kaj poimprovizira, ga drugi pospremi, pa pač res je dobro. No. Ja, tukaj se vidi, da je Pižama zelo izkušen bil tudi kot improvizator, ne, zdaj pri improvizirju in vsega prijatelja. A ima tudi ta predstava, recimo, kaj zraven, veš, če greš zdaj na to svežo predstavo, ne, imaš tam nekaj še dodatno izkušnjo. Tukaj pa, če delate na šolah, najbrž ne morate glih tam nekaj rokopise učiti ali pa ne vem. No, čeprav, veš, ravno zaradi te izkušnje reformatorjev, ker sem videl, kako je ful fino, ker recimo reformatorji na odru mimo grede so nastali stripa, ne, reformatorji v stripu. In tako da imava to knjižno predlogo in ponovadi na ponovitvah za izven je Boštjan, pa vsi smo podpisovali tudi te stripe in sem videl, koliko je dobro, če lahko, v bistvu koliko je fajn, če imaš možnost, da se še podružiš s publiko. Tako da je bil ta moment tega podpisovanja knjig, je bil navdih tudi za razstavo. Super, super. Ja. A ste kdaj razmišljali, da bi to gotico ali pa neko kaligrafijo znotraj likovnega pouka, da bi imeli otroci v šoli, až da se naučijo te črke pisati, ko so čist drugi stili, ne? Ja, zdaj Bohoričico dejansko midva v predstavi preizkušava. Ampak ja, zdaj, da bi se jo pa prav učili, še vedno smo mi vedno v gledališki dvorani in je kontekst bolj predstave, ne vstopamo pol toliko v šolo, ne? Vse naredimo v teatru. Ampak ja, upam pa, da damo navdih kakšnemu ali učencu, učenki ali pa pedagogom. Ja, ker bi se zelo, zelo lepo se, bi se jaz ful grdo pišem. Ja, dobro. Ampak ne, uživam v teh veš linijah, pa, ker tudi kot mehen sem veliko trenirati mogel pisanje. In recimo, kakve druge fonte, če sprobavaš pisati, je pa prav vesele. Nisem pa dober v tem nikakor. Ampak greva nazaj k predstavi. Se pravi, ekipo imamo super, publika ima izjemno odziv. Koliko so pa recimo po poškodbi, ki si javil, to so najbolj vsi normalno sprejeli, da pač se zgodi življenje, ne? Ja, tako zdaj, res normalno, se pravi, pač brez vprašanj, mislim, to je, a veš, včasih se nam zdi, da pa sploh v prizoritvenih umetnostih, dočeva tukaj je bilo res tako resno, ampak ne vem, človek ima 39 vročine in že malo po strani gleda in potem si misli, ok, bomo, vse bomo, ne? Mogoče pa ni treba, no? Mogoče, res dejansko smo ljudje zelo razumovajoči, sploh zdaj po koroni. Čeprav, a ne, tukaj sem pa jaz bil osu, sem jaz po tej poškodbi pol še odigral tisto predstavo, ki je tudi verjetno ne bi rabil. In zdaj vem, da ko si ti tik pred predstavo, si v bistvu res pod adrenalinom, jaz sem bil tam tako usmerjen, da nisem videl nič drugega, ne? Da je v teh trenutkih tudi fino reči, ok, dajmo razmisliti, no, pa dajmo si vzeti sekundo za predihati tole pa videti, kje smo. Tako da ja, prosti sem te prekinil, no, v bistvu pa ja, vsi so res to sprejeli tako s popolnim razumevanjem. Odlično, odlično. Da je vam smislu, lahko se pogledate tudi od Nika Instagram, ko vidite dele te scene. A ste zdaj dal kakve blazine še od spodi za te tvoje gibalce? Ne, zato ker sta Inan pa Mojca res profija, tako ona sta tudi partnerska akrobata, pa pač vrhunska. Pa tudi ni, ta salta je bila, to je bil nek poskus, to niti ni bilo v predstavi, ne? Mislim, bilo je zvadeno za v predstavo in to salto sem že delil v redu, varno, sam ja ne bi je smel vadeti brez pač, lej, cel kup stvari. So pa te pence itak mehke, tako da jih uporabljamo kot velikrat tudi kot počitek pred predstavo ali pa postle. Odlično, odlično. Glih Ludvik Bagar je v prejšnjem intervju razlagal, kako so njegovi še starejši kolegi mogli skakati iz omare na AGRFT-ju. In ko so poprašali profesorje, če lahko dobijo vsaj kako blazino spodaj, je razvil svilo in rekel blazine. Pač duhovitosti AGRFT-ja. Recimo, a tebe, zdaj, kakor imaš kar izkušen, itak si bil tudi član drame do 2019, 2018, tam nek? Ne, ne, ne. Mislim, jaz sem bil, ampak ne točno dokdaj. Ne, sedaj tudi ne, ampak nazadnje se vedno smo tudi sebe nekaj pred korona šel na svojih nekaj par mesecev. Tako, ja, tako. No, ampak recimo,
bi tvojim kolegom Agra Fateljca, zdaj, kot imaš, se pravi, institucionalno gledališče, potem zdaj si, seveda, si bo voditelj na televiziji, zdaj mnogo tretja predstava, že, ali še kaj več. Ja, odvisno, kaj smo imeli. Veliko več smo jih še naredili. Veš, YouTuber, TikToker, ni da bi vse živo. A bi dal kak na svet, recimo Agra Fateljca, kot so zdaj mladi študenti, tam pa ne vejo točno, ko bi, a bo kaj naprej za njih prihodnost, ali ne? A veš, ko sem si malo dvomih, kot sem mlad študent. Mislim, meni se zdi, da je samo inicijativa pač najbolj pomembna. No? Da, da velikrat pademo v past tega, da če ni dela, polkar že začnemo podrazumevati najslabše stvari vse. Če nimam pol leta za dela, če mislim, oh, shit, ok, konc je, jaz sem katastrofalen, nimam nobenega talenta, nobenega nema, in to. In to tako sem pelje v eno čudno, čuden vrtinec navzdol. Jaz imam pa ful raje samo inicijativo, no? Vedno lahko narediš ogromno stvari. Dejansko obstajajo tudi cel kup razpisov in tako, ki ti lahko pomagajo, ampak hotel sem reči nekaj drugega. Mislim, da je zelo pomembno, da v vseh ustvarjalnih poklicih zasledujemo svoj interes, pa da se zavedamo tudi tega, da je v bistvu naša ustvarjalnost edino gorivo, ki ga imamo in da moramo za njo skrbeti. Zdaj pa, to lahko za različne ljudi pomeni diametralno nasprotne stvari. Nekdo najbolj cveti v določenem okolju, recimo kot zaposlen ustvarjalec, kjerkoli že, grafičen oblikovalec, igralec, ne vem. Nekdo drug, recimo, ne more, ni tega zmožen, ali pa v določenem kontekstu to ne gre. Jaz mislim, da je ful pomembno skrbeti za to, no? In biti tudi iskren do sebe v tem, kaj je neki, kar ti v danem trenutku paše. Seveda, ne moramo zasledovati ves čas samo ugodja, je del stvarjalnosti vedno tudi nelagodje, pa neprijetni občutki v bistvu, ampak je neka razlika tega meta občutja, pa tega, da delaš to, kar te stimulira, no? Da iščeš taka okolja. Oba dva sva odraščali nekaj v velemestih, Ljubljana in Maribora, karkoli je še drugega v Sloveniji, Kranj, Novo mesto. Zdaj, ja, pazi, zdaj se boš zanašteti. Lahko ti povem tisočice poštnih številk, ki sem se jih naučil na pamet, pa pol greva. Ok, bova drugi. Ampak jaz sva odraščala pač v malo manjših krajih, kjer so tudi mame, stare mame naše, odraščala sva v paljični kraj, stare mame so hodile na vrt, ne? In to je tudi v bistvu neka kreativnost. Malo paljičkaš tam po vrti, pa rečeš, a tle ne bojo rosti, tam ne bo zanedava. Ja. Tako da v bistvu niso vsa kreativne te poklici, kakor nekaj spraviš na papir, v eter ali kakor kol. Pač ustvarjalnost je vedno iz ničesar nastane nekaj, kar je tako temelen izraz, kar komunicira ali pa govori o nekem človeškem bistvu. In to je pa res lahko ogromno stvari, ne? Tudi vsako to ustvarjalno dejanje, recimo rokodelsko dejanje, je v osnovi ustvarjalno, no? In to je lepo. Je neka tradicija, ki jo imamo v Sloveniji, zelo močna. Ne? Ja, ja, ja. Že te pančne končnice so celo na UNESCO-tem seznami predstavljali, tako da je super stvar. Tukaj mi je všeč, da si rekel, ni samo uživancija pa lagodje, ne? Je treba tudi izzive se postavljati in trdo delo. Ne? Trdo delo, morbit bom malo zdaj nezvezen, se se s tem ukvarjam, ampak to tudi kot Agra Fateljca, zadnjič Ludvik je že malo napelil, pa ti, kot si mlajša generacija, pa što mora biti boljše razumel, jaz imam neko traditev, da stand-up komedija, ne, po svoji umetnost v izvajanju, pri generiranju je pa obrtništvo. Jaz nimam to, sploh ne ločujem, jaz ne sploh kaj umetnost, mislim, ne spuščam se. Jaz ful bolj spoštujem obrt in verjamem, da se iz mojstrstva lahko zgodi potem nek presežek izraza, ki je umetnost. In, jaz se sploh ne ukvarjam s tem. Meni je tako smešno, ko se recimo velikrat se ljudje ukvarjajo s tem, kaj zdaj to na odru je, a je to predstava, je to, ne vem, kar neki, to je pač, kar je na odru je zame predstava. No, se to podobno smo pomali že zanič govorila in zdaj pa še hujše vprašanje, kaj zdaj umetnost? Jaz umetnost povezujem predvsem z nekim izrazom, ki rezonira v drugih ljudeh. Izrazom nečesa temeljnega človeškega. In to je lahko v 3000 izraznih sredstvih in medijih in žanrih v končni fazi. Tako da vedno pa jaz osebno zelo rad zasledujem prav to obrt vsega, kar počnemo. Ne? In to pri stand-upu recimo neizmerno sprašujem tudi. In recimo, si bral tole, Is This Anything?
To sem se na zadnje imela, nisem še kaj veliko predelal od takrat. No, je pa no. Še imam Jerry Seinfeld knjiga drugače. Ja. Njegovi biti transkripti. Ja, noro. A smo se pobarjali o tem na zadnje? Ja, na zadnje smo govorila o komediji pa o mojstrstvu in ja. Si tudi rekel, glede Seinfelda, da imaš namen začeti celo tetki glih knjiga vam prišla. A super, takrat je še nisem prebral? Mislim, da še ne. A top, no, ker, by the way, a veš, jaz sem prvič zdaj, ko sem to res bral, videl, ena redkih knjig, ki me je tako spet nasmejala po dolgem času, zbrali danes, ko sem se fizično smejal v knjigi, ampak zelo rad berem tudi poezijo, v strukturi je to zelo sorodno, pač sploh Seinfeld, ki piše, kada bi res, to, kar je zapisano, je res izklesano, to so vrstice, ki so poezija, no, lahko, ki imajo ponovat še vedno nek twist presenečenja, ampak v osnovi pa gre spet za neko človeško jedro poezija. Jaz res, ko sem to bral, sem videl, koliko je lahko sorodna dobra komedija, prav dobri poezija, ne? To si zelo dobro opazil. V bistvu, če gledaš, poezija je zelo gosta beseda, napravim prozi. A veš, vsak stavek nosi mnogo, no, to mislim. Prsten up v bistvu je tudi, ne, ker nas cilj je skozi, da krajšaš uvod in the punchline, da pač podarjaš. In zelo zanimivo je tudi, da večina komikov tudi igra saj za hobi kakšne inštrumente. In pazi to, zdaj se pa dom spomnil, Jack, John ali pa nekaj na J, Hammond je na YouTube-u, se ga lahko pogledate, je bobnar in spremlja komike, se pravi poslušaš komedijo in on igra zraven ritem. In ta dobri komiki imajo razdelanje 4/4, 3/4, vmes pauze, vse stari. In ti bobnar komedijo, bom dal link tle nekam opis. No, meni zadnje čase ful zanima jazz. Pa sploh sem fasciniran nad glasbeniki, kako lahko oni... Pri glasbenikih je ta veščina še ful bolj razvita, tudi nekako zgodovinsko gledano. Ma glasba, že sam zaradi zapisa, pa zaradi vsega, ima tako neverjetno zmožnost rečmo, postopnega grajenja mojstrstva, pa veščine in pol presežek izraza spet znotraj tega. In jaz neizmerno občudujem glasbenike, prvič že zato, ker se lahko oni zmenijo, če si vrhunski glasbenik, v treh dneh, ok, dajmo, tako bomo naredili, tako bomo naredili, tako bomo naredili. In je zadeva taka, da ustvari možnost, pogoje na odru, da se zgodi nekaj v danem trenutku, da ima publika neverjetno izkušnjo in da se je res nekaj pripetilo takrat. To se mi zdi fenomenalno. Sploh pa pol še recimo improvizacija v glasbi je tudi čisto eno drugo vesolje kot improvizacija pri nas. Zato, ker je lahko veliko bolj določena, spet zaradi te podlage veščine pa znanja odprej. In ja, muzičari jaz pač zavidam jim tudi to, no. Ko jih občudujem, jim tudi zavidam. In sem že razmišljal, kaj bi bile neke zanimive povezave, na primer, med strukturo džeza, kako bi lahko to pretvorilo v gledališki izraz, pa mogoče ne čist tipično improvizacijo, ampak neke sorodne improvizacije, in bolj, ko zdaj berem o džezu, pa sprašujem ljudi, vidim, da smo mi v gledališču veliko bolj prosti v improvizaciji, ne? Džez, čeprav pravi improvizacija, je to nekaj zelo omejenega, ki ti pol omogoča dober izraz. In mislim, da bi lahko v gledališču velikrat naredili podobno, ali pa da se v resnici dobra improvizacija že sama po sebi zgodi na trdni strukturi, te pol lahko nekam odnese in se pol vedno vrneš, ne? In... No, se sprašujem o tem, kako bi lahko to še malo bolj razvili ali pa... In nisem vedel za tega bobnarja, to bom res pogledal, za njih je super. Odlično, odlično. Recimo, a poznaš morda, ko smo gledali pri tem, ko so lead sheeti v glasbi? Pač, namest, da si, če kdaj ste igral kitaro ali pa kjerkoli inštrument, ste videli nabrž note napisane notno črtove, to je kar kompliciran za brat sploh za jazz, mislim za jazz, rekel bi to nekaj. In lead sheeti so v bistvu samo, da rečeš chord progression. In imaš tudi standardne, recimo, ozorce, nekaj 2-5-1, pa take lušne stvari. V glavnem, in potem se zapišeš sam nekaj akordov, jih navedeš po vrsti in rečeš, aha, to je recimo kitica, piči, miki, in to je to, recimo refren, aha, je pa neka druga variacija, pa še bridge, pa še tretja variacija, in potem se sam spogledaš in rečeš, ok, ta komad gre iz D-mola, in gremo. Ja. In vsi vejo, pri čem smo. Ja. In fora te, da tukaj recimo bi se pa lahko dotaknil tudi tvojega zelo domačega področja, da se pravi imaš nek recept, okvir, kako je naredil, komedija del arte. Komedija del arte bi bilo to lahko v ja, se je, v bistvu je. Ampak komedija del arte je
v tipu, ne zdaj mrtva, kako živa, ampak... Simpson je nekaj, da živa komedija del arte. Ja, in ne, ker zdaj komedija del arte, ta igra s polobrazno masko in tako, danes ne rezonira več tako zelo. Zdaj, mehanika pa vse, še vedno rezonira, ko jo gledaš, je zacrknet, ampak ni prevladujoča forma, naprimer, ne? Tako kot je včasih bila. Točno tukaj je ta catch, ti, ki si rekel, ki govori zdaj o glasbi, zveni, kot da je to par stvari. Zmeniš se za chord progression, zmeniš se za recimo takt in kot gremo in to je to. Ampak, zdaj, ko je to gledališčnik slišim, si mislim, tri stvari so se zmenili in pičijo. Ampak v resnici pa vsaka izmed teh treh stvari podrazumeva poznavanje ritma, osnove ritma, recimo še vedno lestvice, pa kje smo, pa tudi formo samo, ki jo igrajo, pravi je še ena cela gora od spodi, ne? In v gledališču velikrat teh skupnih gor nimamo, ne? In hočemo narediti isto in se zmenimo tri stvari, ampak pol zadeve ne štimajo, zato ker nimajo... Ole, telefon, preživel. Ja, preživel. Zato ker nimajo... Pazi križ. A ni preživel? Ko pa je to? Kamera je počela. Fuck. Ne, se ni že vam počela odkrat. Dobro smo strašali. Sem že videl, kaj je videl, šita, on, kaj zdaj ne vidim? Ne, sem išla naprej, kaj ti, se je taj padel. Veš, ni boj problem. No. Veš, Če pa to pade, smo pa bolj, pa glava ne vanosti. Ne, ne, se to je vaku se. No, in komedija del arte je imela to bazo, je imela to goro poenoteno, ne? Tako, ko sva že govorila zadnjič, imela... Se pravi, imaš neko situacijo in sam pič mi, ki jih pa malo improviziraš znotri tega, ne? Zato si ne dal primer. Jaz imam svoj lik, ki ga res dobro poznam, ki vem vse o njem, kako dela kaj, kako interakcijo ima s drugimi. Imam fore svojega lika že v Mauhi tuta, ne? Pa cel kuplacijo, pa fore s drugimi. Pa pa damo, okej, ta kanovačo, se pravi, ličit v bistvu. Lahko je komedija del arte tudi zvadena, ne pomeni, da je nujno bila improvizirana, še več. Improvizacija je bila tudi način procesa dela, ne. Vedno znova smo improvizirali in če dalje boljša je stvar postajala. Pa smo jo igrali, pa smo še zmeri lahko improvizirali čez to, ne. Tako da, v resnici, jaz poskušam tudi to zdravo pamet delati zelo podobno. Skozi jo spreminjam, pa tudi zdaj, ko sta se mi pridružila Mojca in Ninem, v bistvu nimamo vaj, ampak imamo pač pred vsako predstavo, rečemo, ok, dejmo probati še to, dejmo probati še to in vidimo, kaj se zgodi, a ne? Čudovito. Pri komikih sem opazil, da prva predstava, pa 20-ta, lahko čist druge žval, 100-ta predstava, lahko si šel na prvo 20-ta, to je čist druge stava. Ja. Se pravi, tudi tvoja predstava se splača pogledati večkrat? Ja, mislim, že zdaj je drugačna, zato ker sta dejansko dva človeka druga na odrukat sta bila, kaj ju prej ni bilo, pa tudi strukturo spreminjamo, pa tudi ja, jaz se učim pač oblikovanjem monologov, vidim, da moram veliko stvari uklestiti stran, da imam veliko nepotrebnih prehodov, da imam veliko nepotrebne osebine, ker jo zdaj pač počasi tudi pilima, ne. Pa velikrat se zgodi kaj v improvizaciji, kaka super dvorana mi da krila v eno smer, pa pol vidimo, tle je še eno celo vesolje, pa mi pa kdaj drugič, če si mogli, to vesolje pomaga, da spet dobim krila pre eni drugi, pač tako. Jaz mislim, da je škoda, da so predstave par zacementirane v neki točki, ker zgubljamo možnost, da bi bila vedno boljša. Ja, ja, ja. Kot če bi se Romeo pa Julija vžela, ne? Ja, ampak Shakespeare je delo tako, no. Pre Shakespeare so 100%. To, kar mi danes vidimo, je spet nek zapis nečesa, ne? Ampak Shakespeare je delo zelo, kaj je ta beseda? Intuitivno? Ne, iščem jo, se pravi, ne, kol... devising theater. Okay. Tako da mi vsi skupi dela, no, yeah. To so vsaj zdaj nekaj teorije, ne. On je bil spet usmerjevalec in pol, okay, seveda, ne vemo niti, če je bil on, ali je bilo to dva človeka, ali je to sploh neč ne vemo, no, ampak verjetno je bil način dela zelo soroden skupnemu razvijanju. Naprimer, v Shakespeareu je ful enih stvari, ki so tako, kva pa zdaj ta model tle govori neki boje v nečem ali pa ima nek čuden odvod, mislimo, ali pa mislijo, da je to zato, ker je recimo tisti igralec, ki je takrat to igral, bil znan potem, da nekaj dela dobro in je to bilo vključeno noter, ne, ali pa, da dobro govori neke fore o nečem, pa je bilo to del tega, kar je ful dobro vedeti, ker danes mi zdaj Shakespearea, Moliera beremo, kot da je to
to je da stvar, to je ta forma, tega se moramo držati, to je zlato. To je zlato, ker je bilo oblikovano kot ne zlato, no? Mi pa danes pol velikrat muzejsko se tega lotujemo, ne? Ja, ja. To je tudi res, ja. Kdaj kakve stvari cenilo samo zato, ker so jih predniki cenili. Ampak fora tudi pri Shakespeareu pa ne res dobro tudi, ne? Seveda, veš, seveda. Ja. Se pravi, najprej kvaliteta, ne, pa bomo pa v muzeji brali naše šale in zapise. Ja, ampak govorim o tem procesu nastajanja kvalitete, ki se mi zdi, da je bil zelo soroden tako postopnemu grajenju. No, ne, jaz ne verjamem v tega genija, ki se usede in napiše igro, recimo, kot je napisal Shakespeare, ampak verjamem, da je to nek proces lahko tudi večjih ljudi. No. Ja, ja. Ki smo ga pri jazzu. Evo, kaj pa recimo, če rečeva, da izberava lokacijo, da izberava igralce, pa jim dava še neko zgodbo, pa malo ure, improvizacijsko gledališče. Več rabimo, več bi rabili, če bi se hotel približati jazzu v tem smislu. Ja, ker vsak ima svoj lik noter, veš, vsak svoje špure igra drugače čustva. Ne? Ja, pa kam zdaj vsak ta igralec že en pripravljen lik, a veš, a je, jaz bi pa moral, bolj gremo res tle proti komediji dell'arte v smislu te priprave, no. Ker pri jazzu je fascinantno to, da, no, po večini, ali pa če ni zdaj, da res vedno deluje, ne, se pravi, a veš, gledališke improvizacije pa so lahko velikrat so hitreje ranljive za, recimo, ne vem, trenutke slabosti ali česarkoli. Mislim, spet zaradi pomankanja te gore, no. Tako da se mi zdi, da je, no, sej, spretni improvizatori so tudi improvizatori, ki imajo veščino improvizacije, ampak jaz mislim, da bi bila ful zanimiva pot še v tem nekem skupnem znanju, ki je še čez improvizacijsko, spet referiram se predvsem na muziko, ne? Ja, ja, ja. Pa ne smemo pozabiti, improvizatori tudi ni da prvič se vidijo na ovo. Tako, ne? Tako, tako. Tudi imajo vaje, uglovalne vaje, da so skupaj v istem ritmu, ne? Zdaj, itak, gledališka improvizacija je zver zase spet in tam so res mojstri dejansko improvizacije in vem, da tudi grajenja zgodbe, sorodne stvari, o katerih zdaj govoriva, neke strukture in tega, ne. Tako da definitivno to že obstaja, ampak mislim, da ni tok, ne more biti tok natančno popisano, naprimer, ali pa zvedeno na neko bistvo, tudi zato, ker mi uporabljamo besede, ker so fulbal, ker so kar eno drugo polje, kot naprimer note, ne. Veliko bolj so označujoče in z vsako to označbo se odpre cel kup komplikacij lahko, dočim je muzika v tej abstraktnosti lahko pol ful močnejša v tem, kako pride do ljudi, pa v tem, kako lahko komuniciramo z njo, ne. Ja, ja. Mislim, en ton je bolj težko sarkastičen, ne. Če ga daš pa nekaj zraven, je ja, pa že lahko, ja, ne, pa ja. Že lahko. Ne, super se igrati s temi čustvi. A si tudi kaj, kot zelo človek mnogih veščin, kdaj se ukvarja s kakimi igranimi inštrumenta? Učim se zdaj klavir en mesec pa pol. A res? Ja. Nisem na tekočem s tvojim YouTube-om. Sej, nisem še nič tega. To sem samo na Instagramu malo objavil. Oziroma, to je posledica tudi tega pretresa bila, ker sem iskal stvari, ki jih lahko delam brez zaslona. Pa imel sem res ful časa. Že od nekde se hočem naučiti klavir, na primer. Pa moja glasbena podlaga je zelo švoh, nimam te podlage in je to zdaj super prilika, no, in sem navdušen. Si samo uka, imaš kaj zga? Ne, prav hodim v glasbeno šolo Opus, taka privat glasbena šola, kjer sem tudi zelo zadovoljen, ker smo, se prilagaja mojemu tempu, teče, pa ker lahko iščem nekaj, lahko sprašujem neumnosti, no, in to je meni super. Pa si vzameš vsak dan čas za vajo klavir? Ja. Odlično, 5 ja. Minut, 50 minut, kje vmes? Zdaj, ko sem prišel na informativni razgovor, je bilo rečeno pol ure na dan in sem rekel, ok, ampak zdaj se izkaže, da je to več in če se le da, si vzamem več časa. No in tako zelo hiter človek napreduje, če vsak dan počne, ne rabiš 2 ure, ne? Če enkrat na tednu 4 ure vadiš, nisi naredil nič, ne, samo boli te roke pa zamir se ti inštrument. Ja. Vsak dan 5 minut se temu reče, ker itak pa, kakor primeš enkrat inštrument, gitaro, klavir, karkoli, si vedno odletel, ne? Ja. In redno. Pa. Eno super misel sem slišal, mislim, da je rekel James Clear v pogovoru s Timom Ferrisom, nisem zihar,
ali pa Tim Ferriss v pogovoru. Mislim, da je rekel James Clear to. To je avtor te atomskih navad, tudi super knjiga. On je rekel, reduce the scope, stick to the schedule. Se pravi, ni pač... Res je ta vsak dan je ful pomemben, ne? In tudi če je cilj pol ure na dan, če pač ne gre, naredi kar lahko, sam da bo ta navada ostajala. Ne? In tega se kar poskušam držati in mi je kar dobro delo trenutno. Odlično, pa primaš do Gladwella 10,000 hours, ne? Se zelo hitro nabereš, vsak dan po pol určke je to 365 deljeno z 270 cirka, ne? Smo tle na ter. In še ena stvar je ključna, da hitreje napreduješ, da Gladwella lahko zjebeš, ne? Po domač povem. Je, da se lotiš nove veščine z mojstrom, tako, ki te lahko svetuje. Se pravi, da tvoje napake hitrejše odpravlja in tvoja pravilnost stvari utrjuje. In smo glih prerednosti, lahko še enkrat pogledati tlele na Jerryta Seinfelda, ki je mu koledar, ne? Koledar vsak dan pisati šale. Vsak dan pisati šale. In potli radiš verigo teh križcu na koledarju in je mu izraz don't break the chain. Res je. In jaz se pa o tem sprašujem tudi, se pravi, jaz se v tej isti frekvenci sprašujem tudi glede na stopov, ne? Zato sem si res na gosto posijal termine, mogoče preveč na gosto, da bi sam dohajal tudi oglaševanje, sem zdaj ugotovil, ker pač to je ful enega dela, ampak res je dobro imeti eno kotalečo se žogo tega, no? Da se stvari lahko razvijajo. In zihar je tudi tle frekvenca ful pomembna. Mislim, da celo iskanje možnosti za nastope, tudi če niso super optimalni, ne? Ja. Recimo med korono, kakor je bil tale poletje odprt, so kolegi starejši šli na stand-up komiki, seveda, so šli na vse odprte mikrofone po Sloveniji, drugače razprodajajo dvorane, ne? Ampak so šli delati nov materijal in so bili povsod in v pol leta spisali tako čudovite stvari, ko jih jaz v petih letih nam bliz pršel. Ja. In to je res, da greš na odr, če je priložnost, pa tudi če mehno, kaj pa pravda. Sam da uživamo. Zdaj recimo, da imaš ta predstava še vse in zahteva pa odr, ne? Prej si rekel, da je bila mehna 1250 ljudi za stand-up pogoje, to kar vledo, da je to kar super. A si recimo razmišljal, da bi šel na turnejo po zadružnih domovih po Sloveniji, ki hvala Bogu imamo kar dost? To so v bistvu, so to taki kulturni domovi? To, ja. So v bistvu skupni, ki so vaški domovi, ne? Kjer pa ne, živi 100 ljudi sam. Ne? Ja, bi šel. Edina težava je, da imamo kar veliko scenografijo, rabimo relativno velik odr. In zaenkrat kar precej luči, ampak gledamo, kaj je še možno, no? Tuhtamo, definitivno. Tudi meni je res ljub stik z različnimi publikami, tako da za jesen, zdaj do marca imam prilično že vse postavljene termine, mislim, da bo to za prvo polovico leta. Potem bi pa rad jesen spet zagnal eno turnejo in iskal še kakve druge možnosti. In definitivno so ta majhna okolja zelo vmniva zaradi tega. Ja, pa je pa tukaj iz glasbenega sveta, recimo se treba spomniti na Sidarto, ki je imela, če se spomniš, nekaj Turbas, ki so prišli vsako slovensko vas, so bili seveda izjemno popularni, ampak so si naredili malo medvedje uslugo, ker so toliko priigrali teh nastopov, da potli, da so rekli, ne, pa se smo bili prejšnji teden že na nekaj, ne, zakaj bi šli pa zdaj gledati, da so si malo zagnojili ta svoj vrtiček. Ne v dobrem smislu. Ampak so se pa predstavili celi Sloveniji, ker ni bilo treba, ki smo jih seveda vsi poznali, tudi fan bi, da. Ja, pa ne moreš glih reči, da jim je to zdaj blazno škodovalo, si so še vedno, pa mislim, rakete, ne. Ma izjemni so še pa in glasbeni, ki to, jaz sem pa si iz drugače haceta, to stari noc. No, pustimo. Fajn je nastopati, to sva imela zdaj debato, pa ti pol znese recimo, da imaš zjutri reformatorje, pa zvečer pa še svoje predstavo Zdrava pamet. Izjemoma, poskušam zdaj ne več delati tega. Se pravi, včasih sem gledal tudi na dan kot na pač količino ur, ki se lahko zapolnijo, vse če so ure, tam se jih lahko zapolni. Zdaj pa vidim, da je ful pomembno tudi imeti prostor za nočno, počitek. In klavir, definitivno, in vaje za hrbet, in gospodinska opravila, in še včeraj garaže, Rubikove kocke, učenje česa novega. Tako da ja,
Ja, zaradi poškodbe je slučajno to tvoje podvodno sestavljeno Rubikove kocke, vem, da sem vnes enkrat, ne vem, kje sem že to gledal, bral, rekel, da je en že presegel tisti, ja, tvoj namenen, ja. Ampak to te še zanima zdaj, ali je to šlo pač zgodba, ki je že mimo? S to kocko sem prišel do 10 sestavljenih podvodov z enim vdihom in to je bil moj cilj in rekel sem v redu za enkrat, ker zdaj je kot že 16 in ne čutim več tega zanosa, ogromno sem se naučil, super je bilo, rabim malo pauze od tega, ker sem jaz delal to 2 leti na polno in je bilo za nekaj časa dovolj. Ja, pa Piretovo pravilo je naravno šte še bolj grozno, ne? 80-20 rule. Ja, ja, ja. Pa tudi, zdaj se učim sestavljati kocko na slepo, kar je en drugačen izziv. Ha, ne se obračati, ampak tamle imamo tudi tole Brajnovo pisavo. Ja, ja. Imamo kocko zadnjo. Mislim, ampak da je samo značena, ja, da je vsaka barva svoje pikce. Ja, bom par pokazal na bliži na kamer. Bom posnjela, pa bom dal sliko čez. Super, super. Pa znakovni jezik si tudi znal nekoč. Znakovni jezik, to je bil najbolj popularen tvoj na TikToku, se spomnim čas videl. A ja ne, ti pa ni bil znakovni jezik, ti si bil pa nek trend, TikTok trend, sicer ne čist znakovnega jezika, aha, ampak ja, kreten z rokami pa z boljše z obrazom. Okej. No, jaz sem eno predstavo, to sva se ne narušta mena, v znakovnem jeziku, ja. Tako da vse, kar sem letos posnil v znakovnem jeziku, je bilo... Srečno novo leto. Oh, hodobno. A je čestitka za sodelavke in sodelavce, ki smo skupaj ustvarjali to predstavo. The best. Ja, tako da, super, super. Kaj pa ima zdaj, se pravi, končno si zavedaš, da si treba vzeti čas tudi zase in ker te poznam, da imaš sam tle verjeno, ima zihar tudi še kakre nove stvari, kakor jih pripravljaš za nas, ko radi gledamo tvoje videe. Ja, v bistvu, veš kaj, super je bila tudi izkušnja tega, da sem kar na Instagramu vprašal ljudi, ej, kaj bi se pa lahko naučil in so mi dali ful predlogov. Kleklanje. Kleklanje je bilo tudi med tem. Smislim, da bo kaj ta zga bolj. Ful je bilo kleklanja, pa škvačkanja, potem je bilo pa naprimer lockpicking, to je nekaj, kar me ful časa zanima, pa bi se rad naučil, se zdaj celo učim tudi. Ampak ja, zaenkrat klavir, to je, tle smo, zdaj sem pa malo gledal spet Majka Bojda, pa sem videl, da on nekaj zanimljivo, no, itak bi se dolkrat naučil nekih osnov programiranja, naprimer, ampak nisem še našel vstopov to. Je pa zdaj ta ChatGPT omogočil tudi nam, ki nimamo pojma o programiranju, naprimer uporabo Pythona za karkoli. In sem s pomočjo tega se igral kar 1-2 meseca, pa sem navdušen. By the way, tudi pri razvoju predstave smo uporabljali umetno inteligenco, pri razvoju scenografije smo kar se močno naslanjali na Dalija pa na Midjourneya v komunikaciji s scenografi, naprimer, da so nam ti modeli v bistvu generirali ne ideje, mi smo dajali inpute, pa zato, da smo nekako prišli na isti imenovalec, smo generirali milijon različnih podob in pol zbirali in kristalizirali to, kar nas vse zanima. No. To je bila super izkušnja. Sem pa zdaj s ChatGPT-jem poskušal tudi malo z besedili, ampak ja, ni to še. Pač trenutno, recimo, model umetne inteligence ne more napisati stand-up bita, kaj šele nastopa, ne. Si pa predstavljam, da bi lahko naredili model, ki bi mu dal v stand-up tega sveta, pa bi najbrž postal kar dober sam. Ne bo mogel pa nastopati, spet, zaenkrat. Ker se mi zdi, da je v izvajanju... Skratka, da je to nekaj temeljno človeškega, česar umetna inteligenca ne bo mogla prevzeti, lahko pa, da se motim. Ja, tudi, ne, recimo, bojo enkrat generirali fantastične videe, bojo lahko dal Seinfeld, noter pa bomo imeli 100-letno novega Seinfelda. Res je. Tudi deepfake so zelo zanimivi. Zdaj pa nasploh 3D modeliranje, pa sploh vprašanje tega, kaj je zdaj igralec, pa kaj je še njegova funkcija. Mislim, da je in bo obstala, no, tako kot je že od nekdaj. Tudi v glasbi se je zgodil, recimo še pred umetno inteligenco, ogromno tehnološkega napredka, pa je omogočal sam nore stvari, ne pa izumrtje področja. Ne. Ja. Pa ena stvar je tudi res ta doživetje. Ne. To, ko so se nazadnje pogovarjali, kultura, mislim, predstava se zgodi v gledalcu, pa ne vem, sva tedi šla čez Bo obrnemo, tis, ki je mu Inside Special, je že bil odzunal, ne? Po mojem, da še ni bil. Še ni bil, ne? Veš, ker je v bistvu, ali pa tudi Norm MacDonald, ne, ki je pokojen, pa je njegov, v bistvu, test
testni set končal kot special, ne, ki je pač umrl vmes. No, gremo nazaj k Beatles. To, odlično, Jerry Seinfeld, umetna inteligenca. Ne, zajadil sem z mislimi stari, kakor je. Ne, ful istočenci daješ izjemnih in jaz bi kral vse, ampak ne mora biti pa predolg, ne. Ja, absolutno, absolutno. Ti imaš tudi čudovski zapučit bolj pametnega poleg klavirja in drugih hišnih opravil. Kolega je rekel, da njegovo pisanje mu ni več smešno, ampak ne zato, ker ne zna joke delati, ampak samo pisanje mu ni smešno. Pa sem mu dal pa Bill Burra, pa mu nisem povedal, da je to Bill Burr za prebrat. In rekel, to sploh ni smešno. In pa sem mu pokazal helikopter bit. In tam, kakor se je edinkrat nasmejala njegova kolegica, se je tudi on nasmejal, pa ki gledajo. Tako da v bistvu pri pisani besedi mora biti kdaj preveč sebe projeciramo noter, kakor pa gledaš predstavo na odru, pa dejansko to preko igre dojameš predstavo v sebi. Ne? Ja, oziroma to smo se pravno zadnjič pogovarjali in Teo Kolori je rekel nekaj super zanimivega. Vsak ustvarjalec ima v bistvu en prototip notranjega gledalca. V bistvu je ta gledalec je celo tvoje občinstvo ali pa občinstva, zdaj pa odvisno na to dojemaš kot celo dvorano, ampak v osnovi, v funkciji je pa to v bistvu en notranji gledalec. In to nisem jaz, ne? Velikrat je podoben in ta perspektiva je ključna za to, če hočeš ustvarjati, ko v bistvu ti ona daje neke čudne usmeritve ali pa je ona odziv. Na njo v bistvu usmerjaš vse, ne? Tudi glasbenik, ki nekaj igra, v bistvu ima ne da bi razmišljal o gledalcu, ampak mora imeti tega notranjega gledalca. No, in se mi zdi, da je pri pisanju isto. Verjetno se tudi ta občutek notranjega gledalca gradi čez časa. Ne? V bistvu tudi spretnost zanj ali pa spretnost za oblikovanje se mi zdi, da tiči tudi o tem, te zmožnosti pisanja za gledalca ali pa od tega, kako bi to gledalec doživel. Ampak, recimo, pa spet Boja Remršič je super stvar, enkrat rekel, sva se pogovarjala, da pač do premiere ne veš, kaj je smešen, mislim, in to je tudi sajfi, pa to vsi govorijo, ne? To so neke hipoteze, ki se vedno znova morajo preizkušati in jaz osebno imam veliko raje ta pristop, kot pa pristop nekih old school mačkov, ki bodo rekli, ja, jaz vem, kaj bo smešen. Ne, ti misliš, da bo, ti imaš mogoče ful izkušen in predvidevaš, da bo to smešno in najbrž se to dvoje bo poklopilo. Ampak, če se pa zanašaš samo na to, pa odozameš ful en velik bazen možnosti, kar se zdaj izkazuje tudi v vseh ostalih, recimo branžah, ki uporabljajo ustvarjalnost za dosego nekih drugih ciljev, ala oblikovanje, ne vem, komunikacija, karkoli. Ljudje, ki mislijo, da vejo, kaj je prav, bodo sam zato, ker ogromno drugih idej v prostoru, ki bi lahko bile ful boljše, pa jih niso probalno. In tle se mi zdi, da je pri nas enako. Treba imeti jajca, pa kdaj iti tudi v neki, kar se te mogoče zdi, da ne bo delal, pa se pol pokaže, da se odpre eno celo možnost, ali pa obratno, kadar nekaj ne dela, pač priznati, ok, to očitno ne dela, čeprav je meni ful ljubo in še vedno mislim, da je smešno, ampak pač ne dela, no. En kolega bi enkrat rekel, no to pa ni smešno in sem šel za Nelež na odr in naredil smešno to stvar, isto. In zanj se mi isto zgodil, sam pa sem pozabil to nes na odr. A je ta slučajno notranji gledalec, kakor si rekel, da ste imeli daljšo debato že o tem, ta ista funkcija tega notranjega kritika, ali se to druge različne? Ne, definitivno ne. Ok, odlično. Jaz mislim celo, da ta kritik je nekaj, kar zelo red, mislim, kar rabiš, ker je že konc vsega. Ne? Kritik se vklopi šele po mojem takrat, ko res delaš neko refleksijo, prej pa ga nočem slišati. Ne? Ja, že, ampak to je zato, ker imaš veščino, ampak da začetku, recimo, ko se loteš nekaj pisati, napišeš stavek, pa se ne, črte, briši, da gremo še. Ja. Je to ta gledalec ali je to ta kritik? Ne, mislim, da je to kritik, okay, da je to neka druga stvar. Ker obstaja tehnika za obit tega kritika, ne, če deliva tukaj z našimi gledalci, poznaš najbrž. To piši, ko samo... To, ja. In reklam, ti sam piši morning pages, je rutina, kot se lahko vsak dan lotiš. V glavnem, pač, če imate notranj kritika, što na uno, stro na umu, to na drumu, se pravi, kar ti pade na pamet. Radiator je crknu, prej GoPro nekaj šniš od delo. Fakt, tukaj je pa ful velik kamer, ko bi pa lahko zdaj naredil. Ja. Pišeš kar koli, rečeš, le, od zunje pa lep sončen dan, mogo biti na sprehod. Naredil sem preveč zajtrka. Kar koli, ti sam pišeš, pol určke recimo, ta prvič,
pa pa zgine, pa se pa glava sprosti, ker ta kritik gre spad. Mm. In če dostkrat ponavljaš, se ti to zgodi v parih minutah. Ja, veščina, oziroma pač ja, si pa predstavljam, da te stvari tudi nikoli ne izginejo zares. Bolje stvar samo odnosa do njih ali pa nekega priznanja, da obstajajo pa zmožnosti delovanja ob njih. Ne? In da so tudi napake v redu, ki se kdaj zgodijo, ne? Ker najbolj tudi pri tebi, ko razstava raste, iz kakve napake kdaj ugotoviš, da... Razstava ali predstava? Da, predstava. Predstava in razstava. Tudi res. Tako je, to predstava, razstava je to predstava. Pa, ja, ker je razstava, predstava že vse ostalo. Ne. Ah, dobro, raz predstava. Ampak je etimologija tle zanimiva, ker ne, mi imamo predstava, pa... Pa imate pa še postavo, ne? Vsak 30 svoje postavce. Ja, pa razstava delata nekaj druzga, ne? Zdaj, to poredstavi, pa še razstava, pa daš pa skrepi prepostava. Ja. Ali pa neko latinščino, pa si pa učeno že sliši, pa ne pa od raz držav. Dobro, dej, zakompliciral sem. Še enkrat, termine, da mi jaz to pač prvo dati tale vikend ven, danes je petek, magari v nedelo, kakor bojo ljudje z veselom tole pogledali. Pejte si prosim pogledati, priporočamo, se pravi, Instagram, Facebook, TikTok, ne vem, ko še vse, obstaja Nik Škrlec povsod. Nikškrlec.com? Tudi, seveda. In zdravapamet.net, kar je v bistvu sam forward domena na Nikškrlec.com, sem ne novem del vedeti, ker si je lažje zapomniti zdravapamet.net, ja, kot Nikškrlec.com/zdravapoželjamo. Ni be. Ful hvala za pogovor, mi je vsrilo, upam, da so kaj zabavnega rekla ali pa zanimivo ga odprla. In vabne tudi ti, lepo prosim, da priješ pogledat. Pridem z veseljem naslednjič. Hvala, da si bil z nami Nik Škrlec, pa uživite in se vidimo. Čau. Evo, in sva se srečala tukale... Ponovno. Ej, drugače, igraš tudi v Jaz šefu, to sva pozabila povedati. Res je, v Jaz šefu pridem v 7. sezoni, igram, ne boš verjel, pianista. Ja, tudi maja, zaradi tega sem se mogoče začel učiti klavir, ki preleti pol v kuhno, naredi celo štalo, ampak pogledajte, pa boste videli, igram pa tudi receptorja v nekaj sladkega. A, kaj pa je to nekaj sladkega? Ne veš, ne ve. Nekaj sladkega je pa nov slovenski film, ki prehaja zdaj za Valentinovo, v katerem igra tudi Matej, mimo grede. In to res hudo rolo. Prosim, pejte gledati nekaj sladkega, da vidite taj carske prizore z navijači, pa lovljenjem, to jaz sem umrl. No, kar pa ravno govoriva tudi o inicijativi danes veliko, nekaj sladkega je men carski projekt, že sam zaradi tega, ker je dokaz, kaj se da z voljo. Tin Vodopivec, pa Urška, pa potem vsi ostali, v bistvu cela ekipa, so to naredili iz nič, dobesedno iz nič, v vseh smislih. In to je bil res velik zalogaj, verjamem pa, da se to čuti tudi na platno in komi čakam, da vidim film. Enako. Morda gremo pa celo skupaj pogledati kako premiero, a ne? To bi bilo vrhunsko, se veselim. Da, best, jaz tudi. Še enkrat, fajn bote, danes z nami je bil Nik Škrlec. Uživite, pa se vidimo. Čau!